V Vatikanu so zbrani kardinali z vsega sveta, ki se pred sobotnim konzistorijem, na katerem bo papež umestil 20 novih kardinalov, seznanjajo smernicami in predlogi za reformo rimske kurije. Svet 9 kardinalov, ki papežu svetuje pri reformi rimske kurije, bo vsem drugim kardinalom predstavil povzetek svojega dosedanjega dela. Ta vsebuje številne predloge vodi posameznih dikasterijev in drugih strokovnjakov z tega področja. Kot je že predtem pojasnil tiskovni predstavnik pater Federico Lombardi, svet kardinalov še ni oblikoval nobenega osnutka apostolske konstitucije, ki bo zamenjala dosedanjo konstitucijo Pastor Bonus, ki obravnava strukturo rimske kurije. Cilj reforme je doseči večjo obranost pri delu različnih dikasterijev in uradov ter učinkovito sodelovanje, je dejal papež Frančišek in poudaril, da reforma ni namenjena sama sebi, ampak je sredstvo za močno krščansko pričevanje, za bolj učinkovito evangelizacijo, bolj ploden ekumenski duh in spodbujanje bolj konstruktivnega dialoga z vsemi.